Kot se pomladi ptice vrnejo v naše kraje, tako se te dni pričenjajo selitve poletnih nomadskih plemen na jug. Med pripravami smo ujeli družino Potočnik. Gospod Potočnik, z možem sta del slovenske nomadske skupnosti. Tako je, ja. To je tradicija. Velika selitev se začne 1. maja, pa konča 31. avgusta s tradicionalnim srečanjem na slovensko-hrvaški meji. Ja, vsi se postavimo v tradicionalno kolono, pa hupamo k zmešani. Zelo je lepo. Aha, kaj pa se tukaj dogaja? Tle gre pa za tradicionalno šego, boj moškega s torbo. Ne? On se sprašuje, kaj za vraga v tej torbi, da je tako težka, ve pa, da ne sme nič komentirati, ker s pakiranjem ni imel nič. Vse skupaj pa simbolizira dinamiko zakonskega življenja pa neizogibnost hernije. Že od leta 1947 imamo pavšal. Moj oče je bil turist, moj deda je bil turist. Posod, ki sta štrom pa voda na parceli, tam je naš dom. In mi živimo po starodavnih pravilih. Vse, kar imaš? Vzemi seboj. Posodo v apartmaju? Ni dost dobra, moraš imeti svojo džezvo sabo. Če gremo za 14 dni? Vzameš 16 majic, da na koncu prineseš 12 čistih domov. Moj sin? Au. Erik, kaj tukaj gledamo? Oči in mami trenutno izvajata star turistični obred, ki se imenuje tlačenje zadnje torbe. Ne, Robi, tle imam kozmetiko noter, tole bom imela prst. Veš kaj, čak, tle sem špagete spakirala noter, tako da tole. Tle imam pa krožnike, bom imela pa kar v naročju prst. Noč ne boš imela v naročju prst. Če je lanskrat šlo vse v prtlažnik, bo šlo tudi letos. Je, kaj, lani nismo imeli tvojega grila sama, ne? Moj gril. Če vapči, če boš pa jedla. Izjemno. Kot sem razumel status moškega v vaši družbi, raste s tem, kakšen procent stanovanja mu uspe stlačiti v avto. Ja, Robi jo je enkrat ratal vzeti sobno kolo v kemp. Kdo je dec? Lejte, biti poletni nomad je kultura. Naši otroc znajo na izust vse kempinge od Osorja pa do Malega Lošinja. Glopari, Rapoča, Poljana, Čikat. Ja, nekateri ne razumejo našega načina življenja. Ne? Pravijo, da je lažje vzeti poln penzion pa se odpeljati z letalom. Ne, ni to. A veste, tisto občutek, ki tretji dan končno vse odpakiraš, pa se usedeš pred apartma ali pa pri kolco, pa imaš cel popoldne frej, preden spet začneš pakirati. Ja. Za take trenutke se splača živeti. Tako se družina Potočnik odpravlja na poletno selitev nomadskih plemen. Čez drn in strn, čez dvojne polne črte, do zasluženega počitka. Nač, družinca, preden gremo, dejmo zmolj še eno molitev za zavetnika vseh popotnikov svetega Gavriloviča. Savudrija, umak, turistov sta polna, reši nas gneče, dragonje in seče, zdaj in ob koncih tedna, za veke vekov. Poreč. Dobar, smo pripravljeni? Gremo? Ja, smogla še to sabo jema, dej sem, no, pet bomo zavodili. Ura je ena, veš, v kakšno gužo bom pa padal na voznici. Ja, pa, sem ti rekla, da bi morali iti po noč, ne? Ja, po noč, ja. Pa čez Zagreb. Čez Zagreb je rekla, a ti veš, koliko je to enega dnara več? Ne, čez Vinico bomo šli. Pa meni je slabo čez Vinico. A si slišal, ne je moj slabo čez Vinico. Ne bo zdaj na družini me daš šparil. Noč ne bom šparil. Čez Vinico bomo šli, on je itak alergičen na vse. Na zrak je alergičen. Če so pa delci, no. Pa delci, no, lepo te prosim. Pa srečno. Pa zdaj pa noter.